vse je sedaj pripravljeno. In Dejan Čigo je dobil novih 30 sekund. Zabil je vmes med dekleti in med obema košarkarjema. Poglejmo njegov drugi poizkus. Ja, zelo daleč od koša, stran se je odrinil. Dejan Čigoja, ali bo samo dvakrat zabil, ima dovolj. Poglejmo pa se še daj Terensa Handlja iz Hopsov. Malce bližje od prostih metov se je odrinil Dejan Čigoja. Kako pa bo tole izvedel Terens Handli. V prvem poizkusu ni bil uspešen, ko je želel preskočiti stojalo za žoge. Tudi dosti nižji je Terens Handli. No, tale poizkus pa je bil zaenkrat, vsaj po mojem mnenju, najbolj atraktiven. No, če bi mu pa tole uspelo, pa mislim, da bi bil bržkone zmagovalec obračuna proti Dejanu Čigoji. Pa sedaj, ne, malce premalo natančno si podaja Terence. Konec nastopa, bomo videli, katerih listov je več na tribuni. Terence Handli je zmagovalec. Torej, kot kaže, se preostali štirje niso udeležili tekmovanja v zabijanju, kljub temu, da se je prej ogreval Sean King. Terence Handli pa torej zmagovalec v zabijanju. Treba je povedati seveda, da nič posebnega. Škoda, da se tega tekmovanja ni udeležil Mičo Ilić, ki je lani preskočil avtomobil. Pred začetkom današnje prireditve so ga obljubljali, ne vem, zakaj se ni udeležil te prireditve, kakorkoli že, zmagovalec Terence Handli iz ekipe Hopsi Polzela.